Že kar 2 leti potekajo aktivnosti Smučarske zveze Slovenije, predvsem v interesu panoge za alpsko smučanje, da se smučarske centre uvrsti v razvid javnih športnih objektov in površin. Na ta način bi smučarski centri ali pa del površin, ki jih imajo, prišli v razvid in s tem do možnosti bolj rednega in preglednega financiranja oziroma sofinanciranja v smislu zagotavljanja športnih površin, na katerih društva in seveda tudi vrhunski smučari lahko uporabljajo ta teren, to se pravi za trening in tudi za prireditev v smislu tekmovanj. Mi vsi vemo, da površina, ki je pripravljena za treninge in tekmovanja, ni primerna za običajno rabo. Zato potrebuje posebne pogoje in tudi zaščito. Vse to pa potem omejuje prostor za rekreativce in ker želimo, da je ta interes tako za upravljavce kot tudi za smučarsko zvezo usklajen, želimo, da pride do tega vpisa, predvsem do možnosti, ker zakon trenutno ne omogoča upravljavcem, da vpišejo te površine, ker zakon pravi, da je vpis možen samo tam, kjer je lastnik lokalna skupnost oziroma država. To pomeni to, da se želi določene površine najprej dogovoriti, mi temu pravimo, da so površine homologirane, ker so na ta način ustrezne tako z vidika uporabnosti kot varnosti, primerne za izvajanje treningov in tekmovanj. Te površine so točno določene in te že obstajajo na papirju. Ker pravi na papirju zaradi tega, ker je potrebno, da se jih ali dodatno zasneži ali dodatno zaščiti in v ta namen potem pripravi za uporabo.